Poiskat grem človeka, ki me bo naučil obrti. Si nora! To je pekarna! Ker sem plačal vse tvoje dolgove, mi moraš zdaj vse vrniti. V nasprotnem primeru ti bom vzel slaščičarno. Kaj? Letos odkrite čudovito zgodbo. Res nisi vila? Kdo verjame v vile? Škratinja sem! Škratki rešijo slaščičarno. To bomo uredili po škratovsko. Naučiti me morate obrti. Ti ne znaš peči? Dajte, no, gotovo ni težko. To delamo z občutkom. Potrpežljivo in natančno. Ob 10 moramo odpreti. Uspelo bo. Več si meta. Včasih pustolovščina ni mala malica. Predam se. V kino prihaja prava poslastica. Zdaj vem, kaj bi rada bila. Slaščičarka. Škratki rešijo slaščičarno. Kmalo v kinu. Sinhronizirano v slovenščino.